V današnjem Pomurskem dnevniku poročamo o zanimivi razstavi grafik svetovno znanega katalonskega umetnika Salvadorja Dalija, ki je od danes naprej na ogled v Lendavi. V Pomurskem dnevniku pa med drugim tudi o prvem escape roomu v hotelu v Sloveniji. Poročamo o začetku kopalne sezone ter o javni dražbi, ki jo organizira policija. Obenem v današnjem Pomurskem dnevniku o prepovedanem koncertu. Pomurski dnevnik, vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Se vidimo!